v Radizelu. Na obronkih Pohorja so se znova zbrali najboljši motokrosisti v razredu MX3 in odpeljali sedmo izmed desetih letošnjih dirk za svetovno prvenstvo. Prvič v Sloveniji so jim delala družbo najboljša dekleta. Zanje je bila to šesta od devetih letošnjih preizkušenj. Podrobnosti o dogajanju, zanimivostih na 1554 metrov dolgi progi in seveda tekmovalcih ter tekmovalkah, ki so najbolj izstopali, boste izvedeli malce kasneje. Najprej vrnite v preteklost. V leta, ko si je Avtomoto društvo iz Orehove vasi utiralo pot v mednarodnem merilu in postajalo stalno prizorišče tekem na najvišji ravni. Tu na našem tem poligonu za motokros, kjer se odvijajo dirke že 47 let, je že bilo, smo imeli vse vrste motokrosa, potem smo imeli tudi avtokros, motokros prikoličarjev in to tudi že svetovno prvenstvo v prikolicah. Avtokros so bila svetovna prvenstva, seveda, in pa do zdaj je že bilo organiziranih 40 tekmovanj za svetovno prvenstvo, letos je 41. dirka. Posnetki, ki jih gledate, so iz leta 1971, z mednarodne motokros dirke za šesto nagrado Štajerske. Društvo iz Orehove vasi so ustanovili 14 let prej, željo, da bi se zbirali ljubitelji motornih vozil. Čeprav naj bi šlo za naključno idejo, je društvo hitro postalo vidni dejavnik v tem okolju, še zlasti, ko so pričeli z atraktivnimi prireditvami. S tem, da je društvo prirejalo prireditve, mu je bilo omogočeno, da smo si lahko zgradili društveni dom, kateri služi v kraju za vse prireditve, za družbeno življenje in vse organizacije so našle svoj prostor. Društvo je zgradilo motokros dirkališče z objekti, ki velja danes za eno najbolj urejenih motokros dirkališč v Jugoslaviji. Zraven tega zgradili smo rekreacijski center, ki že služi in še bo služil za izletniško točko, ne samo za naše vaščane, temveč tudi za Maribor in njegovo okolico. Dirke so bile v preteklosti odlično obiskane. Enkrat se je menda okoli proge in na hribu, kjer je danes osrednja tribuna, drenjalo 35 tisoč ljudi. Danes se na tekma še zmeraj zbere več tisoč gledalcev, vendar te številke niso primerljive s tistimi iz preteklosti. Tega motokrosa pa tega ni bilo na televiziji, zdaj pa vidimo, kje odpreš kakšen kanal, takole sploh med letom, ko se te dirke vse posod se pojavljajo, motokros in pa seveda tudi razne druge motopriroditve, tako da takrat pa še tega ni bilo teh prenosov. Prvo mednarodno tekmo v motokrosu so pod Pohorjem izpeljali leta 1965. Velika prelomnica je bila slovenska osamosvojitev, ko so kljub spremembam ohranili dirko za svetovno prvenstvo, ki je še zmeraj trdno na mednarodnem koledarju. Prejšnja leta je bila to priprava dost bolj enostavna. Zdaj je vsako leto FIMA izda nova pravila za pripravo proge. Proga mora imeti svojo širino, potem mora imeti označitve proge so iz leta v leto boljše. Vsa ta leta, kar prirejamo tu, je v glavnem udarniško delo. Tu in tam smo, če nismo zmogli sami, naredili, najeli kakšno skupino ljudi za par dni, dva, tri dni, pa smo tisto plačali. Ampak letos smo se zopet odločili zaradi pomanjkanja finančnih sredstev, da bomo vse opravili čisto udarniško, brez vsakega plačila. Proga v Radizelu je nekaj posebnega v Sloveniji, pa tudi širše. Če kdo, jo dobro pozna Sašo Kragelj. Dolga leta najboljši slovenski motokrosist in 17-kratni državni prvak je doma le streljaj od poligona, kjer je na dirkah za svetovno prvenstvo zmeraj mešal štrene najboljšim svetovnim voznikom. Tudi zato, ker ni pasti na progi, s katero ne bi bil docela seznanjen. Sedaj smo tukaj na štartu, ki je zelo specifičen za to progo, kajti sam štart se prične takoj iz rampe v hrib, kar ni najbolj poznano vsem tekmovalcem. Ponavadi so štarti več ali manj na ravninskih delih, tukaj pa res ekstremni hrib takoj iz začetka štartne rampe. Vsi tekmovalci tega niso najbolj vajeni, zato sam večkrat poizkusim to izkoristiti, ampak potem je pred nami velik hrib z 90-stopinskim zavojem,
kjer se prva gruča že počasi razformira, če se lahko tako izrazim, in zatem sledi še 180 stopinski ovinek, kjer pa so hitrosti res popolnoma ustavijo in tam pride največkrat do bližnjih srečanj. Naslednji odsek, ki je posebej znamenit oziroma privlačen na tej progi, je takoj za štartom, se pravi v prvem delu, ko se tekmovalci že dokaj dobro razvrstijo oziroma razvrstimo. Prvi hitrejši del in potem daljši skok tukaj pod most. Tukaj se ponavadi proga do dobra razkoplje že v samih sobotnih treningih in kvalifikacijah, zato so linije na samem skoku zelo pomembne. Tukaj hitrost postane bistveno večja kot pa v tistem prvem zavoju oziroma v prvi ravnini po štartu. Se pravi, je potrebno izbrati čim boljšo linijo, čim boljšo pot, potem je pred nami kar velik hrib in pa rahel levi zavoj do prvega ostrejšega zavoja in potem spust dol po hribu z dvojnim skokom. Kot sem že omenil, za samo vožnjo se proga do dobra razrije, predvsem v tem delu pod mostom, kjer širina ni tako ekstremna, zato se tukaj ponavadi izbirajo maksimalno dobre linije za pridobitev vsake sekunde oziroma vsakega časa, ki ga tekmovalec lahko med samo tekmo pridobi. Izbral sem še tretji del, ki se mi zdi posebej ekstremen, čeprav je vse skupaj težko izbirati, kajti če bi bilo po moje, bi morali posneti celo progo, saj je cela proga izjemno težka, izjemno ekstremna, danes izgleda še dokaj ravna, dokaj ne zvožena, ko se enkrat kvalifikacijske vožnje in pa treningi za nami, potem so razmere bistveno drugače, ampak tukaj za nami je še en dvojni skok, takoj za ciljno črto, kjer je potrebna prav tako velika koncentracija in potem zatem takoj 180 stopinski zavoj, se pravi, tekmovalci ne smemo skakati predaleč oziroma biti predkratki, v primeru, da skočiš predaleč, potem zgrešiš ovinek, ki je takoj pred tabo, v primeru, da si prekratek, se nabiješ na skok, ki je tukaj, zato sem še posebej zaradi tega izpostavil ta skok, se pravi, tukaj po notranji levi liniji se da tudi dokaj dobro izkoristiti in prehitevati ostale tekmovalce. Že v začetku prejšnjega tedna je bila proga praktično pripravljena. V dneh do dirke so uredili še okolico in jo spremenili v tekmovalno prizorišče. Sama priprava proge je potekala po ustaljenih tirnicah, ki smo jih že navajeni z teh izkušnjah, ki jih imamo do zdaj. Edino, kaj nas je motilo, je bila huda vročina, ki je bila v tem času, v teh treh tednih pred dirko in jaz mislim, da nas je najbolj motilo ravno to. To deževje, ki je bilo zdaj, je mislim, da nam rešilo samo tekmo, ki se bo odvijala. In nam je v bistvu pred namočilo progo, tako da samo polivanje ne bo več tako tehnično težavno, kot bi bilo, če ne bi bilo dobenega dežja pred samo tekmo. I think the question is going about the quality of the event. And generally speaking, the quality of the whole championship is very high. But I would consider Orehova Vas as one of the best. And I'm coming here now for the fourth time and the standard was always very high. And so I'm very confident coming here because there is a good club, a good track, it's well prepared already now, so a calm weekend as it seems for me. Tekmovanje MX3 kot rečeno vsebuje 10 preizkušenj v tako imenovanem odprtem razredu. Prva letošnja dirka za svetovno prvenstvo v tej kategoriji je bila aprila v Grčiji. Sledile so tekme v Bolgariji, na Finskem, v Italiji, na Slovaškem ter v Ukrajini. Pri mednarodni zvezi pravijo, da je prvenstvo vse boljše. I think yes, absolutely. So the last 2 years we were a little bit down with the number of riders, but now it's growing up again. So also this weekend here we will see 2 groups, which means more than 40 riders in the MX3 class. So it will be really hard to be in the top 40 to participate on the races on Sunday. V Radizelu se je pojavilo 43 voznikov, čeprav se jih je napovedalo še nekaj več. Med njimi je bilo 6 Slovencev, z največjim domačim adutom Sašem Kragljem na čelu.
Če tudi je večina izmed njih brez večjih izkušenj s to ravnjo tekmovanja, so v soboto pred kvalifikacijami obljubili odprt boj z najboljšimi svetovnimi motokrosisti. Letos je MX3 zelo težka preizkušnja, zato ker ni več startnin in je tudi več tekmovalcev. Tako da jaz upam na čim boljše kvalifikacije, jutri pa, če mi rata priti med dobitnike toč, bom zelo vesel. Želja je zelo velika, da bi se uvrstil v kvalifikacije, da bi prišel v nedeljo na dirko. Konkurenca je zelo težka, pa motor imam jaz, vozim z 250 motorom. Z majši klasi s motorom vsi imajo open kategorijo, tako da bomo videli, kako bo. Udeležili smo se te dirke bolje z radovednosti, da vidimo, na kakšni lestvici smo. Videli bomo pojem že na kvalifikacijah, sicer zdaj sem prišel z treninga. Dobri občutki so. In pustimo se presenetiti za potem, ne? Prvi trening je za nami, želje so enake, kot so bile pred samo tekmo, kajti ni to prva tekma za svetovno prvenstvo, na kateri letos tekmujem, se pravi uvrstitev med prvih pet, izkazalo se je, da bo konkurenca izjemna, kar so fantje dokazali že takoj na začetku, ampak ne glede na vse ostalo, mislim, da sem tukaj nekje realno lahko uvrščen in normalno, da bom dal vse od sebe, da to uvrstitev dosežem. Seveda pomoč mi bo domača publika in domača proga. Pričakovanja so bila sprva dokaj visoka. Pričakoval sem kakšen boljši rezultat, ampak glede na to, da je bilo nekaj smole v zadnjih 14 dneh, nekaj težav z motorjem, nekaj posledično tudi poškodb. Tako da nekih velikih pričakovanj trenutno nimam in v bistvu je to bolj, da probam čim boljši rezultat napraviti, pa da odidem iz dirke brez poškod. Za Slovence, za nas je to, bi rekel, najpomembnejša dirka v sezoni, tako da tu skušamo se dokazati pred tujim občinstvom, koliko je, bi rekel, vreden slovenski motokros. Nažalost, mi nismo profesionalci, tako da upamo, bi rekel, na najboljše rezultate. Jaz osebno skušam, rekel, moj cilj bi bil osvojitev točk, ne? Tako da upam, da bi bil se vrtel tam okoli od 15 do 20 mesta. V sobotnih popodanskih kvalifikacijah so bili tekmeci razdeljeni v dve skupini. V skupini A je bil najhitrejši Švicar Bill, v skupini B pa Francoz Potisek. Sašo Kragel je vozil v prvi skupini in zasedel šesto mesto, torej bo v nedeljo na start pripeljal 11. po vrsti. V finale se je uvrstilo tudi pet preostalih Slovencev. Med ženskami je imela v soboto najboljši čas Nemka Stefani Leer. Dekleta, ki letos nastopajo v prvenstvu skupaj z razredom MX3, so bila še lani združena s kategorijo MX1. Mednarodna motociklistična zveza se je odločila za določene rošade, kar je pomenilo, da so lahko gledalci v Sloveniji prvič videli tudi najboljše v ženski konkurenci. The main difference is that MX1 gets much more media attention. We had live TV coverage and it was just everything bigger and the tracks were more difficult and prepared more with more extra stuff that's not so easy to handle. And yeah, it's nice to ride the MX3, but I didn't expect so much difference. So it's everything what should I say? It's everything a little bit smaller, everything a little bit more quiet here. Na šesti dirki v Orehovi vasi se je zbralo 29 tekmovalk, kar je največ v tej sezoni. V Sloveniji ni nobene, ki bi lahko bila konkurenčna dekletom v tekmovanju za svetovno prvenstvo. Punce rušijo stereotipe, da je motociklizem predvsem moški šport. We became very famous the last year and I think the people, the spectators also respect us and it's something different to see, so I think it's a good idea to have this class because then you also can see that not only men can ride a motorcycle. Well, just most of the girls are Europeans. I'm the only one that came from another continent, you know. So for me it's nice because I know different culture and I share with everybody, so I'm learning and also having fun. How can you handle this big motorcycle maybe? Yes, because you get used to it, you know, you train and I do motocross for a long time ago, so I'm used to that. Poguma, bojevitosti in adrenalina tem puncam ne manjka. Tudi tekmovalnosti ne, vsaj tistim najboljšim. I mean, in outside the track we are thing everybody it's we are friend and we can talk about many things, but inside everybody want to win and so everybody is there for his race. For sure it's we are just three girls that are really fast, like Leier and Babermeyer and me, because already on the fourth place, these girl is
It's a little bit slower than us, so we are just free to make the difference. Devetindvajset tekmovalk se je podalo na start šeste letošnje dirke svetovnega prvenstva. Nemka Lajarjeva, prva favoritinja, je dobro izbrala začetno pozicijo, saj je povedla že pri vstopu v prvi ovinek, za njo pa sta se uvrstili naslednji dve najhitrejši v svetovnem prvenstvu, Italijanka Fontanesi in Nemka Papenmajer. Italijanka je tesno sledila vodilni, jo v tretjem krogu tudi prehitela, a nato v četrtem padla in nazadovala za nekaj mest, oziroma je za Nemko zaostala za 14 sekund. Zatem je imela Italijanka obilo dela s Papenmajerjevo, ki je bila le sekundo za njo. Neizprosen dvoboj je poskrbel, da se je razlika do vodilne nekoliko zmanjšala in se na koncu 13 krogov zaustavila na 13 sekundah. Prvo vožnjo je v istem tekmovalnem krogu končalo le 10 motokrosist. I'm not happy about my race because I prefer to win, but because I saw that my speed was okay and I was faster than than Steffi, but I had a mistake after one double and then I crashed in one corner. So it was my fault, but I'd even prefer to win. Was not possible this race, so I want to win next race. Lahko bi dejali, da je bilo na startu prve vožnje kar 7 Slovencev. Šestim lahko dodamo še Francoza Potiska, drugo uvrščenega v svetovnem prvenstvu, saj je njegov dedek Slovenec. Naš na četrt rojak je v tem letu zmagal v Bolgariji, oziroma je bil najhitrejši v 4 vožnjah. Vse favorite pa je presenetil Avstrijec Stauffer, sedmi v svetovnem prvenstvu, ki je kot vodilni končal prvi krog. Švicar Bil je bil drugi, Potisek pa tretji. Kragel, ki je bil po prvem krogu 9., je v drugem napredoval na 8. pozicijo, v tretjem pa na 7. V četrtem krogu sta najboljša voznika v tem tekmovanju napredovala na prvi 2 mesti, Kragel pa je pridobil še 2 in sta ga od četrtega Kleina ločili le 2 sekundi in pol. V 9. krogu je Radizelčan prehitel Nizozemca, kar je razveselilo okoli 5000 obiskovalcev. V 14. krogu je mimo Kraglja odpeljal Finec Pironen, Potisek pa je začel resneje ogrožati Bila, ki pa je uspešno prestal vse njegove napade. Za mano je izjemno težka tekma, štart ni bil najbolj optimalen, v prvem krogu sem bil malo rezerviran, kajti proga je bila dokaj dobro namočena in prišlo je kar do nekaj padcev, ampak jaz sem se dobro prebil v spredje, potem dolgo časa vozil na 4. mesto, Pironen je bil premočan za mene, zato sem popustil in šparal moči še za drugi tek, kajti čaka me še ena peklinska vožnja in upam na vse najboljše in upam, da se bomo lahko veselili napovedanega rezultata, se pravi uvrstitev med prvih 5. To, kar je Italijanka napovedovala v odmoru med obema vožnjama, je začela uresničevati takoj po startu, saj dirko silovito začela, v tretji krog pa je krenila s 2 sekundama in pol prednosti pred Nemko Lajarjevo. Italijanka je tako nadaljevala z odličnimi predstavami, ki jih je pričela na tretji dirki sezone na Finskem, kjer je dosegla 2 zmagi in je od takrat naprej Lajarjevi vse skozi največja in hkrati edina konkurentka. Na sredini druge vožnje je bila 5 sekund pred Nemko. Vendar se Lajarjeva ni predajala. 2 kroga pred koncem je Italijanko dohitela, do zadnjega ovinka tesno vozila za njo, nato pa jo je uspela pred ciljno črto prehiteti za 88 tisočink sekunde. The World Championship is now very good for me because it's only one race left, so I can stay calm. So when I finish 2 times third, then it's done, then I'm world champion. So I try not think about too much about the World Championship because it's actually not difficult anymore, but today it was a little bit tough because I struggled in both races in the beginning. I made a lot of mistakes and then after 10 minutes I found my rhythm and it went better. Med 40 vozniki je v drugo prvi krog najhitreje zmogel, do drug kot Julien Bil. Sledil mu je Milko Potisek, Sašo Kragel pa je začel nekoliko bolje kot v prvo, saj je bil 7. Naš drugi najuspešnejši motokrosist je bil na 17. mestu Teo Urbas. Da Švicar ne popušča, je dokazal z novim najhitrejšim časom, s katerim se je od Francoza oddaljil na 4 sekunde. V 5. krogu se je Urbas dvignil še za 2 mesti. V naslednjih ni prišlo do omembe vrednih sprememb, saj so vsi tekmovalci ohranjali svoje pozicije. V 10. krogu je Čeh Žeravan pridobil mesto, prevzel je 4., Kragel pa se je močno približal Štauferju na 5. 2 kroga kasneje ga je tudi prehitel, za kaj več pa mu je zmanjkalo časa. We
have one more race to go, and hopefully if everything goes well, you know, I can clinch the title next race. So we'll see, you know, it's never done before it's finished, so I don't want to talk too fast, but yeah, I hope really it's going to go well for me next race. Iz povedanega je vidno, da sta glavna kandidata za svetovni naslov Nemka Lajer in Švicar Bil. Oba pa potrebujeta še dve zanesljivi vožnji. Svetovnim prvenstvom bodo končali že 7. Augusta, ko bo v Franciji še zadnja dirka. Preostale tri, ki so sicer bile na programu, pa so dokončno odpovedali. Nasvidenje.